Obisk v Berlinu, potrditev prijateljstva med Slovenijo in Nemčijo ter partnerstva za krepitev evropskih vrednot. Predsednica Republike Slovenije Nataša Pirc Musar se je danes na delovnem obisku v Berlinu sestala s predsednikom Zvezne republike Nemčije Frankom Walterjem Steinmeierjem. V ospredju predstavitvenega obiska slovenske predsednice v Nemčiji so bile aktualne evropske in mednarodne teme, predvsem vojna v Ukrajini, razmere na Zahodnem Balkanu, podnebna politika in sodobni tehnološki izzivi. Berlin, Nemčija, 9.2.2023, sporočila za javnost. Osrednji del pogovora je bil namenjen aktualnim evropskim in mednarodnim temam. Predsednica Pirc Musar in predsednik Steinmeier sta se pogovorila o vojni v Ukrajini in o sodelovanju držav pri zagotavljanju pomoči ukrajinskemu prebivalstvu. Predsednika sta potrdila podporo Ukrajini v prizadevanjih za konec ruske agresije in dosego miru. Slovenija in Nemčija sta prijateljski državi ter politični, gospodarski in strateški partnerici, zato sem hvaležna predsedniku Steinmeierju za gostoljubje in odkrit pogovor, je na novinarski konferenci po srečanju z gostiteljem povedala slovenska predsednica in dodala, da nemškega predsednika Steinmeierja kot državnika izredno ceni. Slovenska predsednica in nemški predsednik sta se pogovarjala tudi o širitvi EU na Zahodni Balkan in o razmerah v regiji. Predsednica Pirc Musar je poudarila, da bo nadaljevala s pobudo Brdo Brioni in vanjo vključila obravnavo neideoloških tem, med katerimi je problematika izseljevanja mladih. Berlinski proces predsednica republike vidi kot pozitivno vzporednico. Pobudi Brdo Brioni zato sta predsednika, tako kot voditelja držav, vključenih v trio predsedovanju svetu EU, potrdila njuno osebno zavezanost k pomoči regiji pri sprejemanju potrebnih reform in drugih ukrepov na poti k članstvu v EU. Sogovornika sta se v pogovoru dotaknila tudi področji podnebne diplomacije, podnebnih sprememb in prilagajanja nanje ter pomena biodiverzitete, spregovorila pa sta tudi o izzivih tehnologij z vidika človekovih pravic, varovanja zasebnosti in drugih zaskrbljujočih trendov, med katerimi je predvsem hitro širjenje lažnih informacij, sovražnega govora in drugih vsebin, ki vodijo v polarizacijo družbe. Predstavitveni delovni obisk predsednice Republike Slovenije je potrdil prijateljstvo in partnerstvo med državama in njunima voditeljema, predanima multilateralizmu in evropskim vrednotam. Naše usode so povezane in vloga vseh držav v mednarodnih odnosih je pomembna ter njihova aktivna vloga vidna, je dejala predsednica Republike Slovenije in sporočila, da želi Slovenija imeti aktivno vlogo na področju prilagajanja na podnebne spremembe in prehoda k obnovljivim virom energije pri spodbujanju spoštovanja človekovih pravic in spodbujanju in podpiranju držav Zahodnega Balkana na poti v EU. Nemčija je pri naših prizadevanjih pomembna in tesna zaveznica in vesela sem, da sem se s predsednikom Steinmeierjem uspela srečati tako zgodaj v svojem mandatu in izmenjati stališča o temah, ki so v ospredju delovanja tako njega kot mene, je dejala predsednica Pirc Musar. Pomemben del zunanje političnih aktivnosti predsednice Pirc Musar bo tudi gospodarska diplomacija, zato se je v sklopu današnjega obiska sestala tudi s predstavniki nemškega gospodarstva z željo po dodatni krepitvi gospodarskega sodelovanja na nekaterih novih področjih. Nemčija sodi med naše najpomembnejše zunanje trgovinske partnerice in se po številu tujih neposrednih naložb uvršča na peto mesto. V letu 2021 smo z Nemčijo ustvarili 16% celotne blagovne menjave s tujino. Odnosi med državama so odlični in brez odprtih vprašanj. Živahno sodelovanje poteka tudi na drugih področjih, med drugim tudi na kulturnem, kjer bo Slovenija častna gostja letošnjega Frankfurtskega knjižnega sejma, ki bo potekal med 17. in 22. oktobrom. Naziv častne gostje je pomembna priložnost za predstavitev slovenske literature in umetnosti ter naših ustvarjalcev nemški in svetovni javnosti.
Obisk je predsednica republike tako sklenila v Noe z muzejem, kjer si je ogledala razstavljene predmete, najdene na področju današnje Slovenije.